Na dan upora proti okupatorju 27. aprila razmišljamo o pomenu tega upora za naš narod ter o pomembnosti takratnega trenutka za našo sedanjost in našo prihodnost. V obdobju, ko je svet zajela brutalna druga svetovna vojna, je slovenski narod še vedno živel v prepričanju svoje majhnosti. Zato je bila odločitev za upor proti okupatorju največja odločitev tistega časa in je zahtevala prelom s preteklostjo. Zahtevala je jasno opredelitev do narodnega obstoja in do tega, da narod vzame usodo v svoje roke. Še več, zahtevala je, da se ta preskok doseže z oboroženim bojem proti veliko večji vojaški sili in proti brezobzirni totalitarni ideologiji fašizma in nacizma. Lastna zgodovina nas venomer opominja na potrebno budnost. Nedaleč stran divjajo vojne, ki neusmiljeno poustvarjajo že videne strahote. Pomembno je, da imamo jasna stališča do vzrokov teh vojn, ki z močjo današnjega orožja lahko v hipu končajo civilizacijo ne le enega naroda, ampak celotnega človeštva. Zavedanje o pomenu zgodovinskih dejstev je še posebej pomembno pri aktivnem sodelovanju v procesih zagotavljanja miru. Slovenke in Slovenci nismo več majhen, nepomemben narod, nekje na sredini konfliktov velikih sil. Smo slišani in toliko pomembni, kolikor smo jasni v svojih stališčih in prizadevanjih na diplomatskih parketih po svetu. Prav to zavedanje nam daje samozavest, da se vključujemo v procese zagotavljanja svetovnega miru in nadaljevanja po poti, ki so nam jo s premnogimi žrtvami in velikimi odločitvami tlakovali naši predniki. Spoštovane Slovenke in spoštovani Slovenci, ob dnevu upora proti okupatorju vam želim, da ohranjamo pogum in odločenost naših prednikov za zaščito vrednot, ki jih živimo in nam zagotavljajo demokratično državo. Hkrati pa se zavedajmo nemirnega sveta okoli nas in mu pomagajmo, da bo živel v miru, varnosti in svobodi.